Spoštovani gostje, cenjeni domačini, brike in brici in vsi, ki ste nas počastili s svojim obiskom na kronanju letošnje kraljice Češenj, ki jo bomo nocoj razglasili že petič za povrstjo v sklopu našega največjega praznika, praznika Češenj, lep dober večer. Štiri kraljice so dosedaj že odslužile svoj mandat. Predstavljale brda na raznih praznovanjih, skrbele za povezovanje in bile odlične zastopnice naše pravlične dežele, ter seveda našega ponosa, našega kraljevskega sadeža, briške češnje. Brici rečemo visokost. S tem, ko rečemo visokost, vemo, da visoko cenimo naše češnje. In ni naključje, da smo izbrali tudi za druge naše proizvode, kraljice. In tudi te naše proizvode tako visoko jih cenimo, da si zaslužijo kraljice. In po drugi strani te naše kraljice nam vračajo nam predvsem v promocijskem smislu. Naj živi visokost Češnjeva kraljica. Kraljica Češenj je namenjena širjenju slovesa briške češnje, našega kraljevega sadeža, ki ga slavimo na vsakoletnem prazniku. Prazniku, ki nam je lahko v ponos, saj zvabi obiskovalce iz celotne Slovenije, iz Italije in Avstrije, ter glasno ponaša ime naše pokrajine v svet. Komisija je predlagala po njenem mnenju najprimernejšo kandidatko za naslov nove kraljice, vendar jo pred slavnostnim kronanjem čaka še vrsta preizkušenj. Odločili smo se, da mora biti kraljica Češenj vešča razno raznih spretnosti, ki se pritičejo pravemu briškemu dekletu, in prav te bomo danes skupaj z vami preverili in ocenili, ali si mladenka zasluži ta opevani naslov. Z našim strokovnjakom in izvedencem smo se odločili, da bomo najprej preverjali kandidatkine ustvarjalne sposobnosti. Tukaj na odru že ves čas leži nekaj zelo posebnega. Mi bosta punci pomagali to pokazati, oziroma Martina. Ko mi je bila zadana naloga, naj pokažem mojo ustvarjalnost, sem se odločila, da bom naredila kar doma nekaj nakita iz Češenj. Vsa kost nakita ima češnje. Naredila sem 5 uhanov, 2 verižici in zapestnico. Glavni material je žica, češnje in predvsem najbolj pomembno za izdelavo tega nakita je bilo potrpljenje in čas. Nec, kaj meniš, je precej pridna, kar se tiče ustvarjalnosti. Ja, se vidi, da so lepi, zdaj... Lahko tudi poješči, če još, veš, bolje. Dobro, da pojem. Ja, te puščama po favor, ja, malo poješči, ne. Pa vidimo bolje, kako. Se pravi, prva preizkušnja opravljena. Čestitke. Sanja, tudi ti se strinjaš, da je na ustvarjalnem področju precej vešča. Ja, se strinjam. Nakit je zelo, zelo lep. Me pa zdaj mantra ferbec od tega venčka. Verjamem. No, torej hvala lepa Sanja tudi tebi. No, Martinine ustvarjalne spretnosti smo preverili. V naslednjih preizkusih se boš morala izkazati samostojno. Sanja ti ne bo več stala ob strani. Nec, jaz pa predajam besedo tebi. Se verjamem, da se ne preverjanje bolj spoznaš kot jaz. Ja. Rabiš mikrofon. Ja, bom zjavo, bi že šla, ja. Jaz, ki sem strokovnjak, ti bom zdaj preveril čobdalstvo. Pogaj, jaz naredim vse. Vse. Nariš kartoc, si upaš, nariš kartoc. Ja, se ne znam. Čakaj, no kaj zdaj raz tako? Čekaj, ma tu pa si ti po prvo. Jaz sem zma, a? Anže moje, ne povijat, da bom danes zmahala. Naštej 3 stare sorte in 3 nove sorte češenj. Prav po starih sortah češenj so v brdih bile
pravkar postavljene te pohodne poti. No, te sorte so trcinka, cepika, druga berenca, vipavka, karnjuka. Nove bi bile pa, ne vem, Van, Burlat, Nordwunder, Bing, Georgia, Stella. Hvala, hvala. Gremo k naslednjemu vprašanju. Naštej tri tržnice, na katere so se v različnih obdobjih prodajale češnje. Brike so v zgodovini prodajale češnje, v bistvu je bilo, lokacije prodajanja so bile odvisne od tega, kam so brda spadala v določenem obdobju v zgodovini. Pod Avstro-Ogrsku so jih vozile v Hrvom predbledu naprej na Dunaj, pole, ko smo prišli po prvi vojni v Italijo, v Karmin in še videli čudine. In šele pole se začnu pod Jugoslavijo odpirati ta slovenski trg. Ne vem, so vozili v Ljubljanu, Celje. Mene so pravili, da doma, da tudi v Rijeku, adni ja, adni ne, no. Hvala, hvala. Bo dovolj, hvala. Mi smo tudi na Luni, Brejko. Ja, ja. Do, ja. Tudi na Luni smo, ne smo tudi na Luni. Ja, ker pač v prvi možni na Luni, Brejko še predala čelješko. In še zadnje vprašanje. Katerega leta je bil prvič organiziran praznik Češanj? Glede na to, da je leto 47. praznik Češanj, je bilo to leta 1966. Eno leto pred tistem, v bistvu od leta 1966, je praznik tako, kot je danes, tradicionalno povorko. Eno leto prej, se pravi 65, so imeli pa samo v kleti ocenjevanje najlepših in najboljših češenj od briških medij. En aplavz, najlepša hvala, Martina. Med, si strenjaš, jaz mislim, da se je odlično izkazala. Bom dal moj strokovni komentar. Zna, pupa, zna, ne? Briške žene in dekleta, ki so nam na izvrsten način predstavile tipična, tradicionalna briška oblačila. Še en aplavz za vse skupaj, prosim. Jaz bi mogoče res delila izkušnje preteklega leta z sedanjo kraljico Sanjo Ribolica in lahko rečem, da so ti si izjemno pozitivni. Torej, Sanja je v lanskem letu delo opravila več kot izvrstno, izkazala se kot odzivna, odgovorna kraljica, ki je dejansko na vseh dogodkih, ki smo jih skupaj izvedli, bila prava ambasadorka našega teritorija in je res vzorno in smelo stala ob boku tudi najbolj eminentnim gostom, ki smo jih srečevali. Naši novi kraljici pa seveda čestitke in popotnica najboljših želja za prihodnje dvoletno kraljevanje. Razglašam finsko kraljico Češenj Martino Sirk. Vaše veličanstvo. Aplavz, prosim. Torej, kar ste prej videli, kar je komisija, kar smo tudi prav, mislim, izbrali. Mislim, da nas boš v brice in brike zastopala, tako verjamem. In kaj ne rečem, srečno in še enkrat vsem spoštovanjem se priklanjam vaše veličanstvo. Hvala gospodu Erzetiću, bliže vabim tudi Sanjo, da preda krono naši novopečeni kraljici. Preverjeno je torej strani strokovnega izvedenca in potrjeno strani naše komisije, da je nova kraljica Češenj leta 2013 Martina Sirk. Medtem se tudi že preoblekla v primerno kraljevsko opravo. Obleko kraljice Češenj so kot vsako leto do sedaj izdelali v modnem butiku Dada,
in je oblikovana v čistih linijah, barvno podprta z rdečo češnjevo barvo in zelenjem. Jaz bi rada samo še nekaj. Sanje sem za presenečenje naredila tudi venček s češenj. To je zato, da se ti zahvalim za tvoje delo v preteklem letu. Hvala. Zaprisegam, da bom v naslednjem letu ob vseh pomembnih priložnostih doma in na tujem slovesno, ponosno in zavzeto promovirala brda, briške češnje in ostalo briško sadje. Kot ambasadorka brd bom v sodelovanju z občino Brda, Zavodom za turizem, kulturo, mladino in šport Brda, briškimi sadjari in drugimi prijatelji skrbela za prepoznavnost porekla in kakovosti prvovrstnega briškega sadja. Slovesno zaprisegam, da bom krono nosila pokončno in ponosno, ker sem Brika in ker sem doma iz najljepše dežele pod soncem.